Živjo banda, moje ime je Klemen, gledate kanal Moje skromno mnenje in danes bom govoril o olimpijskih igrah. Po 4 dnevih olimpijskih iger v Riju smo Slovenci končno dobili prvo kolajno in to zlato. Tina Trstenjak je včeraj zopet dokazala, da v svoji kategoriji do 63 kil v judu nima konkurence. Ne samo, da je evropska prvakinja, pa še svetovna prvakinja, zdaj postala še olimpijska prvakinja. In s tem je utišala res vse, ki so vsaj pomislili na to, da jo lahko v tej kategoriji kdo premaga. Tina Trstenjak je na letošnjih olimpijskih zopet dokazala, da njene parterne tehnike ne zna ustaviti ali pa premagati nobeno od njenih tekmic. Lansko je vse tri svoje zadnje dvoboje dobila na parterju. Vsakič, ko je svojo nasprotnico spravila do položaja, kjer bi lahko zaključila, se je videl, kako so nasprotnice kuj poizkusile njeno nogo ukleščiti svojimi. Ampak takoj, ko je ona to nogo osvobodila, je bilo dvoboja vsakič konc. Ampak da ne bomo samo hvalili njej, ne smemo pozabiti tudi na njenega trenerja, Marjana Fabjana. To, kako izjemen trener je, dokazuje podatek, da je s svojimi varovankami osvojil že 4 olimpijske medalje, od tega 2 zlati, osvojil jih je na 4 zaporednih olimpijskih igrah in s 3 različnimi varovankami. Tako da se celotna Slovenija lahko zahvali Tini Trstenjak, da je obranila zlato medaljo Urške Žolnir iz Londona in smo tako lahko končno poslušali zdravljico na olimpijskih igrah v Riju. Tina Trstenjak je torej prva Slovenka z olimpijsko medaljo v Riju, upam pa seveda, da tudi ne zadnja. Če se vam zdi, da veste, kdo bo osvojil naslednjo slovensko olimpijsko medaljo v Riju, to komentirajte spodaj, lajkite video, če ste ponosni na Tino Trstenjak, mi se vidimo, ko bomo Slovenci osvojili naslednjo olimpijsko medaljo, do takrat pa ostanite zvesti samemu sebi. Dva športa, ki pa sta za Slovenijo ponovadi presenetila s kolajnom, pa sta strelstvo in judo. Strelstvo je sicer prvič v zgodovini samostojne Slovenije brez Rajmonda Debevca, ampak mogoče tudi letos kakšna kolajna kar iz nek pride. Enak velja tudi za judo, kjer ne bo olimpijske prvakinje Urške Žolnir, ampak vsem mogoče lahko kakšen presenet.